Torej, namen našega pogovora je spregovoriti o filmu, ki mislim, da se je dotaknil in nagovoril tako naša srca kot naš um. In najprej bi se predstavili, mislim, da brez režiserke tega filma ne bi bilo, tako da vas prosim, če ste vi prva in poveste še kaj o sebi. Ja, težko je začeti zdaj iz ničle in povedati nekaj o sebi, ampak recimo lahko rečem, da v povezavi s tem projektom, da sem tudi zdaj še zmeraj zelo involvirana z otroci, ki ste jih videli v filmu. Danes sem bila pri njih na obisku, tako da o sebi bi rekla, da sem najprej začela tam kot prostovoljka in potem so se stvari razvila tako, da so mi otroci vedno bili bližje in sem nekako želela posneti njihove zgodbe. Ja, to bi bilo na kratko. Hvala. In še sogovornika. Ja, lep pozdrav z moje strani. Moje ime je Peter Steničnik. Če bi se mogel predstaviti, bi rekel najprej, da sem oče dveh otrok, tako da tudi ta film sem gledal z perspektive očeta, ki ima doma dva otroka in sem pol malo zamisliš na vzgojo, na družbo, na okolje, v katerem otroci in tudi mi odraščamo. Kot drugo sem vzgojitelj v stanovanjski skupini Črnuška Gmajna pri Mladinskem domu Jarše, kjer se vsakodnevno srečujem in delam z mladostniki, ki so nameščeni oziroma ki so prišli k nam zaradi težav v odraščanju, zaradi težav v svoji primarni družini, zaradi težav pri šolanju in zato potrebujejo neko strokovno pomoč. Hvala, Peter. In še da predstavim, kdo sem jaz. Jaz sem Alenka Kobol. 10 let sem delala v vzgojnem zavodu Frana Milčinskega. To je bil vstop v mojo kariero, mojo profesionalno pot. Tako da sem tudi ta film danes na nek način podoživljala zelo osebno s tem, kako sem jaz kot zelo mlada doživela leta 1976 vstop takrat še v grad, ki je danes prazen in sem tam delala 10 let. Z zavodi pa me veže tudi kasnejša življenjska in profesionalna pot. Sodelovala sem v prenovi organizacije za usposabljanje in takrat smo, to je bilo od leta 86 pa nekako do 93, so se gradili novi domovi in če se je le dalo, smo skušali udejanjati stanovanjske skupine, torej takšne, kakršnih dela zdaj Peter in ne velikih domov. Tako da je tudi mene ta film res mi je potrkal ne samo na to, kar mislim, ampak tudi na to, kar čutim. Vabim vas kot usmerjevalka pogovora k temu, da tudi vi poveste svoja torej kako se je vas film dotaknil, da delimo misli in da skupaj soustvarimo no refleksijo tega, kar so nam ustvarjalci filma in predvsem otroci, ki so nam spregovorili, kaj so nam povedali. Torej, ker filma ne bi bilo brez vas in vaše ideje, bi najprej vas prosila, da nam vi poveste kaj več o tem, zakaj, kje je bila ta motivacija, da ste se lotili te teme, kajti mislim, da je ta tema mnogokrat spregledana ali pa se pojavila kot v nekih črnih kronikah, v črnih kronikah in da si ta segment, ki se dogaja v vseh družbah in v vseh časih, pravzaprav zasluži drugačne pozornosti in to takšne, kakršno nam prinaša tudi vaš film. Ja, recimo, tako kot sem začela prej, torej nekako sem na začetku želela se dotakniti te teme, ker me
socialne teme in marginalizirane skupine nekako privlačijo na splošno v življenju oziroma se jim želim posvetiti in dati glas. Tako da tudi z otroci, ko sem se začela družiti, sem nekako najprej z njimi recimo izvedla neko filmsko delavnico, želela sem jim prikazati nek možnost, način izražanja na drugačen način, dala sem jim kamero v roko in so raziskovali, vsakodnevno imeli neke nove naloge, tako da v bistvu najprej sem želela ta njihov dnevnik, videodnevnik vključiti v film in dolgo časa je bil del filma, ampak ker je vse skupaj bilo preobsežno, vseeno smo imeli 70 ur materijala, potem pa še vse te njihove dnevnike je enostavno ni bilo prostora v filmu dolge uro in pol. Tako da vsakič, ko sem šla k njim, sem dobila neko novo inspiracijo in večino časa je bil ob meni snemalec Miha Možina in mislim, da tako iskrenih zgodb ne bi mogla dobiti, če bi bila ekipa bistveno večja. Pa tudi prostori so zelo omejeni, torej če sva hotela priti v njihove sobe, se družiti z njimi, biti del njihove skupine, drugače ni šlo, kot da sva kot da je ekipa tako majhna. Je pa bilo recimo, se pravi, samo snemanje je trajalo recimo skoraj 2 leti, skozi različne letne čase, ker v bistvu vsak od njih je potreboval čas, da se zgodba razvije, da se z njimi nekaj zgodi. In vsakič, ko sem prišla tja, sem bila napolnjena z energijo in tako je še zdaj, ko pridem tja. Se pravi, ko vidiš tisto veselje in hvaležnost, da se nekomu posvetiš, in ko vidiš, da si mu nekaj dal, to je bilo zame recimo neprecenljivo. Čeprav seveda so oni dali meni veliko več. Tako da, ja, se mi zdi, da je kar privilegij, da so me pustili blizu in da smo bili ogromno krat skupaj brez avtoritet, brez vzgojiteljev, da so mi povedali določene stvari in so mi rekli, oj, Bog ne daj, da to poveš vzgojiteljci. Tako da nekako sem bila recimo njihov zaveznik. Ja. In ker ste tako dolgo jih spremljala, pravzaprav več kot eno leto, ste v tudi videla njihov razvoj in tudi njihove stiske, njihove dileme ste pravzaprav sodoživljala ravno s tem, ko so bili tako zaupljivi. Kaj mislite, katere od teh stisk lahko domska vzgoja nagovori in na katere nima odgovora? Ja, se tudi sama sem se znašla v trenutkih, ko nimaš odgovora, ko Lina pove, da ima občutek, da je mama ne mara zato, ker je punca, so to zelo težke stvari. Se pravi, v tistem trenutku skušaš nekaj povedati, pa ne najdeš pravih besed za to, kaj bi povedal in kako bi potolažil otroka, ki ti je ravno kar povedal tako močno in bolečo stvar. Tako da tudi, ko sem snemala stvari in ko so povedali in zaupali zelo iskrene stvari in zelo osebne stvari, me je zelo bilo strah, kako bojo oni reagirali, ko vidijo, da je to v filmu, da to gleda množica ljudi in da nekako tisto, kar so mislili, da bo mogoče ostalo v sobi, da je na velikem platnu. Ampak so neverjetno dobro sprejeli. Oni so bili tudi moja najstrožja publika, ker dejansko se mi je odvalil kamen od srca, ko so oni potrdili, vse je v redu in veseli smo, da si dala to ven. In dejansko se zdaj počutijo kot zvezde. Oni to dojemajo na čist nek drug način. Zdaj smo pa na velikem platnu. Nekako so pozabili na to, hitro šli čez to, da so tudi boleče stvari not in sprejeli to kot eno lepo izkušnjo. No. Tako da, ja, če se vrnem nazaj, mislim, da zelo dobro vzgojitelj Matej ob koncu filma povzame vse stvari, ki jih film želi sporočiti. Torej, ali zdaj ustrajati v tej vzgoji, se držati samo reda in pozabiti na, da je vsak otrok individuum in ga je treba obravnavati posamično in se mu posvetiti. Oziroma pač ja, pod črto je hotel povedati, da poleg vseh pravil, ki vladajo v domu, ki jim ne moreš od njih izbežati, še zmer želi, da dom da to neko trdno strukturo in vedenje, da trdni odnosi so pomembni za nadaljne življenje, kljub temu, da jih do zdaj mogoče niso imeli. Zdaj bi pa prosila Petra, če bi
ti, ki imaš izkušnje dela v malo drugačnem okolju, kakor je okolje mladinskega doma. Vi ste skupina, ki je integrirala res neposredno v okolje, manj je mladostnikov v skupini. A lahko skozi svoje izkušnje pogledaš ta film in to, kar ta film sporoča, in iščeš sporednice in razlike? Ja, jaz bi rekel, oblika strokovnega dela, ki se ga gremo mi, je malce drugačna, ne? Normativi so drugačni, koncept je malo drugačen, ker delam z mladostniki, ki so že v srednji šoli. Vsebine so pa iste. Se pravi, mladostniki tudi v obdobju srednje šole se ukvarjajo s podobnimi eksistencialnimi temami, kot se mladostniki v filmu, to pomeni, kdo sem, kaj bom, ko bom velik, kdo je moja družina, zakaj sem tle, kako pozabiti ali pa kako odpustiti zamere. Skratka, gre za nek proces, ki se začne v rani mladosti, traja pa praktično pri teh otrocih, ki so tako zaznamovani, celo življenje. Zdaj se lahko vprašamo, kaj je tukaj vloga stanovanske skupine ali pa vloga nas, vzgojiteljev, kaj smo mi tem mladostnikom oziroma kaj je naš domet, ne, če razvijam vprašanje. In tako kot je Matej v filmu rekel, ne, smo nek približen substitut, a ne, za njihovo otroštvo oziroma probamo biti nek boljši lik odraslega v njihovem življenju. Ne. Naše naloge pa obsegajo od tega, da smo njihovi sogovorniki, njihovi partnerji, do njihovi, nadomestni starši, skratka, več vlog se pripleta v samem poklicu vzgojitelja. Probamo biti pa tisti, ki vzgajamo te otroke, mi imamo eno tako krilatico, en tak moto pri nas, da probamo vzgajati vsaj tako dobro, kot bi svoje lastne otroke, če že ne boljši. Hvala. Ko sem gledala, kako potekajo učne ure, kako velik pomen ima šola in koliko časa se temu posveti, sem se spomnila enega svojega stavka na konferenci davnega leta, 70-ih, 80-ih letih, ko sem tudi jaz imela občutek, ko smo imeli interno šolo, da jahamo preveč na šoli. In sem rekla, da mislim, da je narobe, če ustrajamo, da otroci vejo, kako dolga je reka Nil, ne odzovemo se pa na njihove čustvene stiske, zato smo pa gluhi. Pa me zanima, Peter, koliko misliš, da kljub vsemu, rekel si, smo nek približen surogat, približen nadomestek za vse rane, za vse ponavljajoče se traumatske izkušnje, razočaranja, ki so bila tudi zelo jasno vidna pri otrocih, ki so nam bili nekako, ki so nam več povedali. Kaj je možno v tej smeri narediti v skupini, ki je manjša in kjer so mladostniki? V skupini, ki je manjša, je nedvomno prednost to, da se lahko bolj intenzivno posvetiš posameznemu mladostniku oziroma njegovim individualnim potrebam, željam, interesom, potencialom, da lahko skupaj z kolegi v timu bolj se približaš mu. Tako na čustveni ravni, kot na ravni nekega šolanja, ker na vse zadnjem vsi naši mladostniki v stanovanjski skupini so vpisani v neke srednje šole, neke izobraževalne programe in šola nam je pomembna, ni pa vse. In te čustvene rane, te psihične brazgotine, ki jih pridobijo, v rane mladosti se praviloma izražajo tudi skozi šolanje, skozi izobraževanje, kjer pa praviloma ne dobivajo
otroci neke akcije, neke potreditve, neke uspešnosti in težko konkurirajo na tem področju, no, ostalim, rekel, običajnim mladostnikom, no, ker to ni področje, kjer bi se oni pravilno potrejevali. In kaj je tisto, kar lahko blaži te rane, te brazgotine? Kaj ti vidiš kot tisto? Jaz vidim svojo vlogo ali pa tudi eno nalogo, je, da omogočim tem mladostnikom neke resurse, nek prostor, da dobivajo neke pozitivne potreditve v življenju. Se pravi, da omogočam, da ta mladostnik lahko razvije neke druge potenciale ali pa veščine ali pa spretnosti ali pa, ne vem, da se dokazuje na enih področjih in moja vloga je, da jaz omogočim ali pa poskušam, podpiram, spodbujam, da ta mladostnik lahko pridobiva neke pozitivne izkušnje za sebe in za svojo osebnostno rast. Zdaj se bom spet obrnila k vam, gospa Maja. Kako ste vi, ko ste obiskovala najprej kot prostovoljka, potem kot... kako ste vi, ki ste najprej kot prostovoljka in kasneje kot, rekla, ena vrste zunanja prijateljica, obiskovala te mladostnike oziroma dom, kako ste vi doživljala in čutila sodelovanje doma in staršev? Zelo je odvisno seveda od družine do družine. Tako da to se ne da generalizirati. Recimo, Aleksandra je dober primer, kaj se zgodi z otrokom v 8 letih. Se pravi, ona je najstarejša, dozorela je in verjetno vsak od njih, zanimivo mi je bilo, ker vsi 4 protagonisti so čisto različni karakteri. Se pravi, Timeja, Sandi sta še dosti bolj otroško naivna, idealizirata starše. Aleksandra je prišla do te kritične presoje že in se tudi že zaveda pomembnosti sodelovanja družin z domom. Se pravi, ogromno so mi tudi v intervjujih povedali, ker seveda nismo vključili, da je ona sama povedala, da je zelo velik problem za otroke, ko starši doma zavračajo dom in govorijo, joj, v domu je pa tebi gotovo zelo slabo, vzgojitelji te ne vzgajajo prav, jaz bi to naredila drugače. In potem je otrok seveda v zelo velikem konfliktu med družino in med zavodom, v katerem se nahaja, ker enostavno je v precepu tega, da večina otrok se s časoma začne zavedati, da jim je dejansko v našem domu, v mladinskem domu, bolje. Ampak zato potrebujejo čas, seveda, od tega želovanja, da so morali recimo iti iz družine do te zrelosti, da dojamejo, da jim je tam bolje, traja nekaj časa, ja. Tako da, recimo ta družina, ki smo jo imeli v filmu, dejansko na filmu, to je eden zadnjih trenutkov, ko je Timeja sploh videla še svojo družino. Zdaj z njimi praktično nima več nekih normalnih kontaktov in stikov, tako da pri njih stvari zelo varirajo, niso stabilne in se stalno menjajo. Zdaj ste omenila besedo, stvari niso stabilne, se stalno menjajo. Jaz mislim, da je to ena izmed temeljnih, ena izmed temeljnih ran, s katero se neprestano soočajo ti mladostniki. Kadar je fluktuacija, se pravi, da se tudi vzgojitelji menjajo, kar so dekleta tudi omenila, kar je bilo v filmu tudi jasno izraženo, da je to da umanka tisti osnovni predpogoj, da bi se zgodilo to, Peter, kar si ti rekel, da se mora zgoditi in da se naj bi zgodilo. Ja, zato ker tudi v filmu je bilo parkrat nakazano, da se tako otroci kot strokovno osebje navežemo. In mi vzgojitelji brez odnosa ne moramo delati oziroma ni nekih rezultatov. In odnos je tisto osnovno, orodje, ki ga imamo mi vzgojitelji. Ne? Če mi nimamo odnosa z določenim otrokom, ne moramo pričakovati, ne, da bomo dosegali oziroma da bomo imeli nek vpliv na njega. Ne? In če se odrasli menjajo v življenju otroka, potem otrok se nima na koga navezati oziroma mu manjka to. Ne? Tako da definitivno še enkrat, ne, je odnos
osnova za naše delo. In v bistvu vemo, da se bolj pogosto menjajo zaposleni v večji ustanovi, kakor pa v stanovanjski skupini. Ne? Kolikor je meni znano, ste kar stalne ekipe, ki se utečete, ste v stanovanjskih skupinah, medtem ko so večji zavodi nekako bolj na prepihu. Zdaj, če imamo tu koga, ki prihaja iz kakve večje ustanove, bi ga povabila, da pove, kako vidi tak večji dom, kjer enote niso tako avtonomne, kakor so v stanovanjski skupini. Jaz prihajam iz vzgojnega zavoda Planina, ampak imamo tudi v bistvu, znotraj Planine imamo 5 različnih skupin, kjer smo tudi v bistvu na nek način kot približek neki stanovanjski skupnosti. Boste dobil še, da se bo bolj slišalo. A ne dela. Ali pa, če se nam pridružite. Dela. Jaz sem vzgojitelj v vzgojnem zavodu Planina, kjer smo v bistvu tudi v 5 hiškah smo. Se pravi, in v vsaki hiški smo 4 vzgojitelji, za katere smo v bistvu tudi nekako zadolženi. In je tako zelo podobno, no, kot v stanovanjskih skupinah, kjer je tudi manjše število otrok, ker se mi zdi zelo bistveno. In zelo bistveno pri teh otrokih se mi zdi, da prej kot se pravi, šola je tista stvar, ki jo otroci ne marajo. In šola je tista stvar, zaradi katere ponovati pridejo tudi v nek zavod v povezavi s slabim socialnim okoljem. In da dobijo otroci najprej neko spodbudo pri nečem, v čem so dobri. Ne vem, ali je to, ne vem, zna nekaj zapet, zna nekaj zaigrati, zna nekaj pokazati, tako kot je kamera velikrat ujela tiste mehne trenutke, kjer je nek posameznik nekaj pokazal in je bil avtonomen. To mi je bilo res tako zelo všeč in pri tisti punčki, ki je neko pesem pela in pri fantu, ki je igral harmoniko. In pri takih stvareh mladostnika pohvaliti in tam graditi in ga tam peljati naprej in pa tudi, ale, zdaj grejo pa še 5 minut narediti tisto matematiko, pa povezati tiste črte skupaj, da bo tudi to naredilo. Toliko. Ja, hvala. Vabljeni tudi drugi, ki ste na tak ali drugačen način povezani vzgojo. Pred tem bi pa odprla samo še temo odnosov med vrstniki. Tudi v tem smo videli veliko lepih trenutkov v tem filmu. Pa me zanima, kako ste vi to videla, te odnose, ki se v skupini so od najmlajše pa do nekoga, ki hodi že v gimnazijo v nekaterih skupinah. Ne? Jaz bi rekla, da tisti, ki so tle časa v domu, zelo postanejo zaščitniški do novih otrok, ki prihajajo. Nekako čutijo, postavijo se v njihovo kožo, ker vejo, kaj doživlja otrok prvi dan, ko pride tja, ali pa ko je prvi mesec tam, ali pa eno leto. Tako da jaz bi rekla, da v osnovi so zelo lepo povezani, da delujejo... Nekdo je prišepno družina. Ja. Ampak hkrati pa ne moreš mimo tega, da je med njimi neka tekmovalnost. Tekmovalnost za pripadnost, tekmovalnost za sočutje vzgojitelja, tekmovalnost za njegovo pozornost. Nekako to je gon po preživetju, ki ga ima vsak človek in otrok še posebej. Se pravi, v skupini 10 otrok se ti nekako moraš redefinirati, spostaviti svoje mesto. In seveda vsem ne uspeva enako dobro. Tako da jaz bi rekla, da so navezani en na drugega in tudi postanejo navezani na skupino kot tako in se tam večinoma dobro počutijo. So pa nekateri otroci, ki nekako ne sprostijo se in ne dojamejo to kot njihov dom. No. Ampak veste, se je tudi tako kot na družini. Se tudi sorojenci so na nek način v rivalstvu, ne? Seveda.
meni je to všeč, da so različnih starosti, kar naredi podobno družini. Ne? In seveda vsak od njih poskuša svoje mesto najti in vzgojitelja na nek način ali pa druge nase opozoriti. Ko ste začeli govoriti o tem, da so vam oni več dali kot vi njim, mi je prišlo na misel, da pozabljamo, da so vsi ti otroci v osnovi globoko ranjeni, ker so zavrženi. Zdaj, beseda je huda, ampak niso v družini. Starši iz takih ali drugačnih razlogov jih niso sposobni obdržati pri sebi. In zanje je doživetje, da nekdo se usede, posluša in da možnost, da se izpovedo, enkratna. Jaz mislim, da so ogromno dobili. Vsak od njih, ki je mogel nekaj prispevati, se vam približati, ali pa vi njemu. Tako da to je, seveda so zvezde in smo veseli, da so zvezde. Hvala. Jaz bi samo eno repliko, pa bom takoj. Zdaj je govorila profesor Meta Kramer, tudi moja učiteljica in moja prva supervizorka. In takoj potem bom odprla temo podpore vzgojitelju, da bo lahko dal več, da bo lahko dal to, bi rekla, multitasking, se pravi to celo paleto različnih stvari, ki jih otroci potrebujejo. Izvoli. Igor Ravnik, prijatelj, jaz v pokoju, pred 50 leti sem v prehodnem mladinskem domu redno hodil, torej poznam to populacijo, ampak eno, mogoče sem preslišal eno začetno informacijo, gospodarja Lizerka, ki ste prihajala kot volonterka, če za AGRPTV študentka, ali ste iz stroke, ker zdaj se obračamo, ali slišimo vas kot strokovnjakinja, ne več kot Lizerko. Nisem jaz strokovnjakinja, ne, daleč od tega, z tega področja. Jaz sem seveda režiserka iz akademije, ampak to ni imelo povezave s tem, da sem želela biti prostovoljka v domu. Razumem, vprašanje bi pa po naslednje. Kako ste zagotovili čist pravno, formalno, pravzaprav privoljenje? A je to film namenjen široki, torej prikazovanju, javnemu prikazovanju ali v nekih vendar ne na nek način omejenih publikah, kjer je vedno prisotnost nekoga ali stroke, ali je to pravzaprav za celo javnost in kako ste to dosegli? Ja, se pravi, jaz sem najprej v prvi vrsti kontaktirala ravnateljico doma Olgo Rupnik, ki je bila v bistvu zelo odprta do te ideje in potem smo, tako kot sem omenila na začetku, zainteresirane otroke najprej vključili v neko filmsko delavnico, da smo videli, kdo bi sploh bil zainteresiran za to vrstno stvar, kdo bi se hotel izpovedati. In potem smo nekako pridobili dejansko podpise staršev in skrbnikov teh otrok, ki so izpostavljeni. Slavica Ravnik, jaz sem sicer iz psihoterapevtske profesije, ampak tukaj bi se oglasila mogoče kot človek z izkušnjo, ki sem bila iztrgana iz primarne družine in nisem živela v domski oskrbi, ampak pač v družini, ki so bili moji sorodniki sicer in skozi vso to travmo iztrganosti vem, da je bistveno to, da v bistvu dobijo te otroci občutek, da so vredni tega, da so ljubljeni in pa, da so nekomu pomembni. Z tega vidika res je zelo važna ta konstantnost objekta, ki je kot nekdo, ki nadomesti nekoga. In tle v filmu se otroci vmes nekje jezijo, kaj mislijo, čakaj, kako že, da je v šoli je skozi en red, pa skozi je nekaj, ne, tako, in tle je v bistvu isto, ne, tako je ena močna pripomba, pa kaj zdaj pričakuje od nas, da jih bomo enako, mi čuti, da mi kot do mojega starša, s katerim sem živel 8 let, ne, to kaže na to, po eni strani, kako otrok se oklepa
te osebe, ki je v primarni družini, njegov starš v bistvu, pa tudi, če je ta starš še tako neustrezen. Zato, ker zadnje, kar otrok naredi, je to, da se odpove svojemu staršu. A veste? Tako da seveda te povezave s temi starši in da hodijo je še kako pomembno, da se vračajo. Zdaj pa, če gledam vzdušje v domu, sem pa nekako tudi jaz zasledila, da je zelo velik dela iz te pedagoške pozicije. Meni je manjkalo preprosto to, da že ta beseda vzgojitelj daje poanto na vzgajanju, ki je pa v bistvu samo del odnosa. In ta silno pomemben del je pa točno to, da vsaj eno konstantnost tega objekta ali tega človeka, ki je kot vzgojitelj, in pa, da je emocionalna pravzaprav izmenjava. Da ta otrok čuti, da je res pomemben te druge osebi, tako kot je ena ta starejša gospa vzgojiteljca to omenjala, meni so važni, pa eden je tudi rekel, radi jih pa imamo, ne. Ampak to je zdaj tudi rekel v kamero, zdaj zelo mi je važno tudi to, da otroku to izrečejo, ne, in da je ta element vzgajanja pa tega nujen, ampak mora biti v enem dobrem ravnotežju z onim drugim. Ne? Ker te otroci nimajo, ko niso zadovoljene, res te bazične potrebe, ne razvijajo, zelo težko razvijajo eno to, to delovne navade, že otroku, ki je v družini, vemo od Freuda naprej, ima težavo dela stvari, ki mu ne pašejo. Ne? Zato je pa starš tisti, ki ga v bistvu prisili v to, da dela stvari, zato da bo ljubljen, pa čeprav mu ne paše. In to je ves čas v bistvu vzgoje tudi, ne? Da je sprejet in je ljubljen, mora tudi neke pogoje staršev zadovoljiti in tako naprej. Ne? Ok, bo dovolj za enkrat. Ja. Hvala. Ja, jaz bi se odzvala na to, kar si rekla. Jaz mislim, da je to v preskom malih otrocih, kakor so v mladinskem domu, še toliko bolj pomembno, kakor na primer v stanovanjski skupini, kjer dela Peter, kjer so že mladostniki. Ne? In posebej, če so prišli v skupino kasneje, recimo višji razredi osnovne šole. Tu smo pa videli tudi te male pišeke, ki so tam, niso sicer bili glavni junaki, razen zdaj sem pozabila ime, Sandija, ja, Sandija je bil najmlajši in je bil pravi modrec. Jaz se popolnoma strinjam, da prevlada ta model učenja in če je ob tem še potem fluktuacija, da se kader menja, da niso vsi tako, kakor je ta vzgojiteljica Lili, ki je žal morala oditi na nočno v dom. In tudi jaz nisem čisto razumela, zakaj je morala Aleksandra iti stran iz Liline skupine. A sem prav razumela? Ne, ni morala iti stran, ampak Lili odhaja v pokoj. Aha. In je dnevno izmeno zamenjala tako, za nočno. Tako, aha, zaradi tega se ne srečujejo. Aha, ja. Ja. Zelo je mene nagovorila tudi ta scena, ko so se morali seliti. Ko so v bistvu po mojem neki kazensko zaradi tega, ne, in je rekel smrt. Ne. Selim se huncam, to je smrt. Ne. Kaj mislite ostali, ki ste tule prisotni in ste tudi vzgoji? Kaj je bila, a je motivacija za to selitev in ali mislite, da je bila odločitev umestna? Jaz bi tu sam nekaj pripomnila. Meni se ne zdi zdaj, da bi morali izhajati iz te pozicije, da so oni preveč vzgojni, ker dejansko v skupini 10 otrok moraš ti imeti vsaj približno neka generalna pravila, ker je drugače to razsulo. Jaz sem ogromno enega časa in ur
preživela recimo tudi med učnimi urami in to dejansko en bi poslušal radio, tretji bi skakal, četrt ne bi sedel pri mizi, tako da ni glih tako, da imaš zdaj ti kot vzgojitelj moč, da se v tisti dveh urah učnih ur lahko vsakemu posebej posvetiš, ker si sam. Tako da tudi znotraj družine obstajajo neke vzgojne kazni. Ne? Se pravi, dejansko, če sta Timeja in Anastazija bili trikrat, štirikrat, petkrat upozorjeni, da morata ob desetih ugasniti ključ in če se to ne zgodi, se pravi, neke sankcije morajo biti, ne moramo zdaj zmeraj samo biti ljubeči, ljubeči, razumevajoči in, ne, in jih ne več vzgajati. Jaz se strinjam z vami v tem, da red mora biti, da mora biti struktura, ker če ne se vse rasuje. Mislim pa, da ima ravno ta dom težave tudi zaradi tega, ker so normativi drugačni, kakor so za skupino in je premalo ljudi. In ni tega dodatnega prostora in časa tudi za vložek v jaz bi rekla, neko svetovalno, podporno, čustveno podporno delovanje. Ne? Ker sta dva vzgojitelja in potem nočni za 10 otrok. Ne? In tu ni napaka doma, ampak tu je napaka v sistema, v zakonodajalcu, ki pravi, to so otroci in ti rabijo, se jih nekak ne rabijo toliko ukvarjanja. Gledam po publiki, izvolim. Hvala lepa. Jaz nisem od stroke, sem pa mama, pa te stvari me zanimajo. Ti otroci bili kar nekaj časa so noter v tem domu, ne? Odzeti so staršem zaradi slabih razmer, zaradi alkoholizma, droge in še zanemarjanje in tako naprej. A se tudi kaj starši dela, da bi se kaj situacija zboljšala, ali je to, ko je že nekaj res zelo kritično so te otroci vzeti? Zdaj, jaz vam lahko povem za mojo ne, skupino, ne poznam čist, kako imajo koncept v Malči Belič. Pri nas starševska skupina pa je eno izmed treh področjih, na katerih vzgojitelji delamo, področje delo z družino, delo za starši. Ti otroci pridejo na podlagi odločbe Centra socialno delo in niso odvzeti formalno gledano, imajo starši še vedno roditeljske pravice in dolžnosti. In mi, ki otroka sprejmemo, zavežemo tudi starše, da morajo oni tudi sodelovati z nami oziroma morajo delati na spremembah doma. A ne? Zdaj, kakšen je odziv, vam težko rečem. Individualno od družine oziroma od vsakega starša posebej, ampak delo starši je za nas skoraj tudi pomembno kot delo z mladostnikom. Zato, ker če mi delamo med tednom z mladostnikom, družino postimo pa pri miru, vemo, da vse, kar gradimo čez teden, a ne, se za vikend potem bi praviloma nam podrlo in bi potem vsak vikend na novo gradili oziroma delali. Ne. Tako da mi smo za starši v stikih, jih vabimo na razgovore, delamo kukor se da z njimi na njihovih, ne vem, prepričanjih, vzgojnih stališčih, vzgojnih konceptih. Probamo jih imeti za partnerje, to se pravi, ne zbujamo občutke krivde ali pa ne moraliziramo, probamo jih razumeti, ali da so nemočni, nevešči, skratka, jih ne obsojamo, ker kukor jih zgubimo ali pa so na drugi strani, tako kot je bilo prej rečeno, ne, potem praviloma smo mi neuspešni. To se pravi, če starši ne vidijo v nas nekih kompetentnih strokovnjakov, potem gre to na škodo otroka. In veliko krat, bom rekel, stisnemo zobe za svojimi osebnimi stališči, kaj bi bilo treba tem staršem se očitati, pa narediti, pa že kako pravico dozeti, pa še, ne. Mi, tako bom rekel, zdaj, neuradno mi velikrat rečemo, da je tukaj malo narobe, da bi mogli starši biti pri nas, pa otroc takšni kot so čisto ok. Ne? Tako imamo pač mi se malo sproščamo. Hočemo reči, da otroci v takih razmerah, ko so rasli, s takimi pogoji, so čisto ok in so fajn. Starši so tisti, ki so zreli, odrasli, imajo vse možne pravice od volilne do ne vem kaj, pa se obnašajo na način, ki ni ok.
ampak kakor sem že rekel na začetku, probamo to dati na stran, pa delati z njimi, ker to vidimo, da je to v korist otroka. Lahko še jaz oglasim tu na eno tako digresijo, nisem strokovnjak, sem tudi samo oče, ne, mož od tule, moje sosede, ampak za popestritev, ne, jaz bi rad predvsem izrekel priznanje in pa čestitke avtorici in pa ekipi, ker je redko viden v slovenskem prostoru tako temeljit koncept, ne, dokumentarca in mislim, da na misel mi je prišlo, ne, da a se morajo vse slovenske režiserke imenovati Maje, da so filmi dobri. Mogoče. Ja, čestitke. No. In res je, da bi si želel, da morda tak film, ne, pogledajo slovenski srednješolci in da o tem pišejo esej na mesto o samomoru. Ker je tu veliko bolj poudarjeno tisto, kar je za življenje bistveno. Družina in pa postavljanje meja. Ja, na tej točki lahko povem, da bo v bistvu od jeseni naprej dejansko film vključen v nekako filmsko vzgojne programe za osnovne in srednje šole, tako da si bodo lahko izbrali, če bodo želeli znotraj kataloga pogledati ta film. Hvala. Ja. Na spem temu tudi čestit, prej nisem izrekel, pa vi. Če pa bo šlo to javno, ti pa ne vem, če sem edini, ampak razumljivost teksta, že itak v slovenskih filmih dosti krat vprašljiva, je bila za me premajna. Moram reči, ko je še zraven že jok dialekt in tehnična, najbrž ne ravno perfektnost, je škoda, da se veliko tehničnih besed vredno zgubi. Če je to možno, mogoče s podnaslovi popraviti, jaz to priporočam. Lepo sledi. Ali ste vsi razumeli? Nisem vidim. Jaz ne bom ponavljala še enkrat, vidim, da je fantastičen film na kitajski, jaz imam prvo zapravo čist še eno veliko hujšo digresijo. Mene zanima, te otroci so v nečem drugačni. In drugačni otroci so pogosto žrtve nadlegovanja vrstnikov. A zaznavate pri tih otrokih, da bi mogoče imeli, bili večkrat žrtve tega? Pa a to tudi zares aktivno, recimo v teh domovih, a se sledi, skratka, a se vzgojitelji zavedajo, da imajo to bolj s fizičnimi otroki, glede na to, da se zdaj pač nasilje seli predvsem na platforme, ki niso odrasli in zmeraj očitne. Mislim, zato to sprašujem, ki se slučajno ukvarja pač z preventivo pri, mislim, varno rabo interneta, ki vključuje tudi preprečevanje tega vrstniškega nasilja, ki se je v veliki meri preselilo na splet, na pač komunikacijo med pametnimi napravami in podobno. Ne. Prav zato, ko se mi zdi, da so ti otroci pravzaprav veliko bolj vredne žrtve, ne? Ker so drugačni, vsak je drugačen, pa seveda je v prvi vrsti, da bo žrtev. Ja, iz mojega stališča in izkušenj teh otrok, s katerimi sem se jaz srečala, hvala Bogu, niso imeli to vrstnih težav. Recimo Aleksandra je še posebej izpostavila, da se pa meni ne manjka v domu nič, večina mojih sošolcev ni šla na jadrenje, večina mojih sošolcev ni šla na smučanje, tako da dejansko dom, kar se tiče v materialnem smislu, nudi zelo veliko za te otroke in v doživljajskem in v tem, da probaš nekako kompenzirati, da probajo doživeti čim več nekih stvari. Tako da pravim, konkretno ti otroci, ki so se pojavili v filmu, niso izpostavljali medvrstniškega nasilja v šolah zaradi dejstva, da bi prihajali in bili nastanjeni v domu. Mislim, da lahko jaz odgovorim tule. Ravno kar delam recenzijo za en priročnik, ki ni slovenski, ampak bo šel na Hrvaškem, imenuje se Varni dom. Gre za raziskavo v hrvaških od mladinskega doma, tako kot je doma Čibeličeva, do gozdgojnega doma, do prevzgojnega doma. In njihovi rezultati so, da se bolj, ko se gremo gor starostno, se pravi, da je najmanj nasilja v mladinskem domu in največ nasilja je potem v vzgojnih zavodih in v domovih, da se tam razvija subkultura, ki vzgojitelji niso kos. Ta priročnik je namenjen prav temu, da se prepozna vire da in so tudi
zelo jasno razloženi in delajo, tudi bojo delali seminarje, kako se lahko strokovno osebje tega loteva. Tako da sigurno se tudi mi smo delali eno raziskavo o vrstniški odnosi v stanovanjski skupini pa v enem vzgojnem zavodu in je bila razlika. Odvisno je pa to seveda tudi od tega, koliko je vzgojni tim v stanovanjski skupini usklajen med sabo, da res deluje kot tim in da nekako pokrivajo cel kontinuum vseh, bi rekla, kompetenc, s katerimi lahko na potrebe otrok odgovorijo. Se jaz nisem imela v prvi vrsti tok tega nasilja znotraj skupnosti, ampak tega, ko pridejo ti otroci ven v šolo, ne? Ali so, ali se dom zaveda tega, da ko pridejo v zunanjo šolo, ko so pač na različnih šolah, da so tam lahko dejansko tarče. To me je zanimalo. Jaz mislim, da je tu prisotna Simona. Tukaj, ja. Ja, tebe mislim, Simona. Mislim, da si delala prav na šoli, kamar hodi tudi veliko otrok iz doma Malče Beličeve. Ja. Ja, dober večer. Ja, jaz sem na tej šoli izvajala dodatno strokovno pomoč, 8 let, socialno-pedagoško pomoč, kar z nekaj otroki z Malče Belič, ki sem jih danes tudi videla. Tako da v bistvu, tako kot si rekla Lenka, višja, ki je starost v nižjih razredih, je bilo zelo malo tega, s tem, da je ta naša moja bivša osnovna šola, no, zelo, tako bom rekla, populacija, kjer je tudi tisto okoliš, kjer so v bistvu prihajali tudi otroci, ki niso bili vključeni recimo v Malče Belič, ampak so bili, bom rekla, iz tistih okoli, kjer pač v družinah tudi seveda recimo niso bile vse stvari, bom rekla tako, kar se varnosti in tako naprej tiče. Tako da je bila v bistvu tako populacija taka, da je bilo manj tega. Je bilo pa to očitno v višjih razredih in je bilo recimo sodelovanje s svetovalno delovko v tem primeru in z učitelji pomembno, ker je bilo potem tudi lažje prepoznati, ker so si učenci, to je bil 8. 9. razred, je bilo tega, je bilo bolj prisotno, ne, izločanje, medvrstniško nasilje, tako da v bistvu je bilo, tudi na tej šoli je bilo zelo dobro to, da je bilo veliko delavnic posvečeno ravno temu in pa predvsem no, za višje razrede. Ne. Ni pa to tako izstopalo, kot je bilo kdaj slišati na kakšnih drugih šolah ali recimo, ne vem, srednje šole in tako naprej. Ja, mogoče še lahko tudi jaz se delno vključim. V Kranju na osnovni šoli Simona Jenka je eno leto, leto pa pol trajal projekt in na to njihovo šolo hodi tudi veliko otrok iz stanovanjskih skupin vzgojnega zavoda Predvor. In oni so se res sistematično tudi s podporo Inštituta za kriminologijo je bil v sklopu norveškega mehanizma ta raziskava izvedena, oni so šli dejansko na vse ravni, šola kot celota, klima v šoli, ozaveščanje razredov, tabori, delo starši, tako da mislim, da se pri nas ne samo v zavodih, ampak tudi v šolah, ne povsod, ampak kar lotevajo tega vprašanja. Še kakšno drugo vprašanje, izvolite. Jaz bi imela en komentar, dobro večer, tukajle. Sem že parkrat prosila za mikrofon. Jaz pa prihajam iz prakse in sicer iz mladinskega klimatskega zdravilišča Rakitna, kjer se vsak dan srečujem z varovanci iz doma Malče Belič in bi rada res izrekla vse pohvale temu filmu in vam kot režiserki, ker se mi zdi, da ste fantastično zaobjeli to, kar se mi pri svojem delu srečujemo vsak dan in s temi stiskami, ki jih imate otroci in ta občutek doma, ki ste ga res fenomenalno v filmu posneli. In to je pač razlika med domom, Malče Belič in vzgojnimi zavodi in podobnimi inštitutami, ker tam so otroci, ki jim pač manjka občutek doma. In ta film res mora čim prej naplatno, čim prej na RTV in da ga pač vidi svet, da ga vidi Slovenija in se bomo zavedli, kakšno fenomenalno inštitucijo imamo. Istočasno bi se rada pa pač ful zahvalila vsem osebju, ki dela v domu Malče Belič in isto jim čestitala, zato ker pač mi z njimi iskreno dobro, mislim, čudovito sodelujemo in res njihovo delo je fenomenalno, tako da le
le še tako naprej. No, tako. To je bilo moje sporočilo in sporočilo mojega, moje strokovnega tima tudi. Hvala. Hvala. Ja, jaz sem za eno vprašanje za Zrko. Mene pa v bistvu zanima, kakšen je bil vaš proces, pač rekli ste, da ste volontirali nekaj časa. Me v bistvu zanima, kako potem, ko ste enkrat za kamero in otroci vejo, da so snemani, kako v bistvu pase na to, da ne komunicirajo direktno z vami in da pazijo na te neke tehnike, pač da odgovarjajo na vprašanje in tako, in da ni v bistvu preveč sproščeno in tudi, da niste nikoli v kadru, da niste nikoli pač zraven z njimi. Me zanima, kako je možno v bistvu po enem letu druženja se potem odločiti za tako odmaknjeno tehniko, ki seveda ful boljš funkcionira kot neka taka fly in the wall, ignorirate kamere, vi kar delite, kar delate, ampak se mi zdi to ful amazing, glede na to, da pač ste bili prej z njimi, ne, kako so se otroci navadili na to. Se pravi, zaradi dolgotrajnosti snemanja dejansko so oni s časoma pozabili na prisotnost kamere in to pač ne moreš delati takega projekta, če dejansko njih ne navadiš na to, da preprosto kamera je tam in oni so čist pozabili na to, da mi že uro pa pol snemamo in iz te ure in pol sestanka je nastalo nekaj dobrega, nekaj tehnih stvari. Tako da dejansko čas je ta, ki je na tvoji strani, ko režiraš to vrstni projekt. Mislim, je na tvoji strani, pa ni, ker se potem ta projekt zavleče, da nastanejo dobre stvari. Ampak, ja, dejansko sem si zadala koncept na začetku, da v vsakem letnem času ponovim intervjuje z otroci, da vidim, kaj se z njimi dogaja in kaj je pri njih novega. Hkrati pa sem prihajala neobvezujoče vsak drug teden k njim in snemala njihove situacije, ki se jim dogajajo. Tako da, ja, ne vem, če sem odgovorila na vprašanje. Ja, super, to je še eno mini pod vprašanje in sicer, a so se kdaj tako pogovarjali z vami direktno, ko so v kamero govorili pač, o Maja, Gordor, pač... Ja, ja, ogromno je bilo tega heca in tudi sami so pograbili kamero in se pač delali smešne stvari pred kamero in se jim je to zdelo zabavno, tako da ogromno teh stvari ni vključenih not, ker niso šle v koncept, niso prispevale k, ne vem, nadaljevanju zgodbe. Tako da, ja, dejansko so vedeli, ko prideva jaz in Miha, ok, bo pač zabavno in nekaj se bo dogajalo in snemali bomo in ja, so z lahkoto pozabili že na kamero. Hvala in čestitke. Hvala. Nerad se še enkrat oglašam, ampak ker je taka strokovna debata, me zanima vaše strokovno mnenje, ne, ali se lahko potem to uporablja kot terapija. Ker jaz mislim, da ti mladi, ne, vsi radi so pozornosti deležni, vsi radi se predstavijo. Ne. Danes je vse samo selfie, performance in tako naprej. Ne. Tudi angleščina, ne, da nam te rekli, mladi tako fino govorijo, da je še včasih težko razumem. Ampak v glavnem je to vprašanje, ali se razmišlja o tem, da se takšna metoda upelje, naprimer kot en poskus, ne, za mlade, da se postavijo kot osebnosti, da se prepoznajo, ne, v svojih vlogah, v svojih potencijalih in da potem res tisto dosežejo, kar je vzgojitelj na koncu rekel. Ne, da želijo, da so trdni, ne, v svojih koreninah, ko stopajo v življenje in ni več doma za njimi. Hvala lepa, ne bom pa tih. Ja, jaz bi nakratko povedala, da je na nek način bila terapija ali moj prvi pristop k njim ravno skozi ta medij, ki bi naj bil mladim blizu. Se pravi, dala sem jim kamere na vseh mogočih mestih in pri prijateljih sem si sposodila več kamer in jih razdelila v skupine in tudi posamično in jim dnevno dajala naloge. Ok, pojdi na kraj, ki ti je blizu, kjer se dobro počutiš. In vsak od njih je brez, da jim jaz dajem navodilo, moral posneti nek kraj, kjer se dobro počuti. Naslednjič sem jim dala nalogo, posnami osebo, ob kateri se počutiš dobro in povej zakaj. Se pravi, vse te take stvari, preko katerih sem jaz njih spoznala, preko katerih so oni povedali stvari, ki jih želijo povedati in so se vedno bolj začeli odpirati. Tako da jim je bilo zelo zanimivo videti potem tudi stvari in analizirati, kaj je kdo drug posnel in ja. Ampak to tudi pove, kakšna ogromna naložba časa je to, ne? Česar ne vidiš, če samo film gledaš. Če nam ne bi tega povedali, ne bi si mogli sploh predstavljati.
Ja. Veliko časa je bilo potrebno, ja, za, za to dejansko. Zdaj je že tretje leto minilo, no, odkar hodim k njim. Tako da zdaj sicer malo manj, ker imam tudi druge delovne obveznosti, ampak ja, ogromno časa je bilo potrebno za ta dokumentarni film. Še smem k predlogu gospoda Pirja, seveda zanimivim predlogom, vsaj nekaj desetletij je že to objavljena metoda, jaz sem videl v Angliji tam leta 82, kjer so uporabljali notranjo televizijo v otroški psihiatrični, to se psihiatrični bolnišnica za otroke in mladostnike in je bila, notranja televizija in, trening socialnih veščin verjetno največkrat pravzaprav cilj tega, da so si zadali na robo in da potem odigrano na ustrezen, pa neustrezen način, pa odštositi in ponaprej, da so se otroci sprostili in potem pravzaprav sami sebe videli in to nekako potem komentirali, tako da v tistem času je to teklo, ne vem pa kako danes. Pri nas, mislim, tega v klinikah nisem še srečal. Moja izkušnja je, da je že toliko let nazaj, kolikor sem jaz bila v Smleniku, to je zdaj 30 let nazaj, da je, mislim, da vsaj 30 let delal likovni pedagog, ki je imel razstave v Ljubljani, v mestni hiši, v mestnem gledališču, ki je pošiljal po celem svetu izdelke, se pravi, na tekmovanja in so otroci recimo šli tudi v Pariz, da so dobili nagrado. Nasplošno je, so vse umetniške zvrsti lahko terapevtske in kolegica Anastazija, ki sedi tam v drugi klopi in piše, je prav v domu Malče Beličeve izvajala delavnice z štirimi otroci, ki so bile iz različnih umetniških zvrsti. Tako da, so pa seveda te ustanove različne. Ne, prej ste že rekli, kolegica iz klinike je rekla, ja, v mladinskem domu dobro delajo, v zavodi so, se dela manj. Jaz mislim, da je tudi zavodom nekaj podobnega, kakor z družino, da ima svoje vzpone in padce in da pride obdobje, ko je vodstvo zagnano, ko veliko daje zaposlenim, zato da zaposleni potem veliko lahko daje mladim. In da pride tudi v isti ustanovi do obdobja skozi leta, ko stvari ne funkcionirajo tako dobro. Ne? Tako da vse te stvari, torej tudi sodelovanje starši, to je to, kar ste vi prej rekla, so nekateri zavodi, ki to redno počnejo, ki imajo skupino staršev in jih podpirajo in so zadovoljni in eni in drugi. In ravno zanj sem srečala eno mamo, ki je rekla, ampak tudi jaz sem se mogla zelo spremeniti. Se pravi, tudi na njo je to, da je otrok šel v dom, vplivalo. Ja. Jaz bi se samo odzval na ono, na komentar kolegice, ki dela v Rakitni, ki je pohvalila, ne, osebje Malči Belič. Jaz sem tudi, ker sem iz tega foha, malo kritično gledal, ne, Matej bi bil tudi moj sošolc na faksu, vsi smo povezani. Gledal sem, kako nagovarja otroke, tudi njegovo misel na konc, tako malo kritično, kako bi jaz, kako odzval na različne. Ne. In to, kar me je fasciniralo in kar jaz ocenjujem za dober ali pa za vzgojitelja, ki je dober, so ne samo zahteve, ne, to se pravi, da ustraja na nekem redu, ne, neki strukturi, ne, ker to je najlažje, s tem si avtoriteto pridobiš in lahko res jahaš ta val, ne, ker sem jaz tako rekel, mislim, če to reče vzgojitelj, to je že slab vzgojitelj, ampak hočem to izpostaviti, da štejem za dobro vzgojitelja, kolikrat se dotakne otroka. Kolikrat ga objame, ampak ne on, ne, zdaj je neki žalost, se ga pa jaz objel. Ampak neka spontani dotiki, objemi, nasmehi, in to ti veliko pove o vzgojitelju.
ali mu je res naklonjen ali pa tam, da zganja neko avtoriteto, pa neko principielnost ali pa zahteve vodstva, da ne, naprej posreduje. In tukaj si izgojitli, a ne, se, rekel, vedejo, obnašajo, a ne, do teh otrok na ta način, da izkazujejo tudi neke dotike, objeme, slišali smo, ja, radi jih imamo, ne, ker s takimi otroci res ne moreš delati, če jih nimaš rad, ne, težko je. Ne moram reči, da imamo lahko vse te otroke radi, a ne, ampak moraš biti jim pa naklonjen, razumeti, se uživeti, ni to vse, je pa fajna podstat potem za strokovno delo, no. In ti vzgojitelji kažejo, no, da so dobri strokovnjaki, zato ker se res tudi fizično približajo otrokom in ne, jih ni strah teh otrok. To. Jaz bi k temu, kar si rekel, Peter, dodala, da je treba biti predvsem tudi dober človek, poleg tega, da razumeš in da imaš tudi znanje. Tako da, hvala, Maja, da ste skupaj s kolegom posnela ta film in hvala vam za vsa vprašanja in za vse vaše misli. Jaz bi ob tej priliki povedala hvala seveda vsej moji ekipi, ki ni nas bilo veliko, ampak vztrajali smo do konca, kljub temu, da ta projekt ni bil finančno podprt strani države. Tako da hvala tudi vam za ta lepo voden pogovor. Veseli me, da smo se spoznali in ja, širite dobro energijo, bodi si z otroci, bodi si z vašimi sosedi, družino, s komarkoli. Trdni odnosi so pomembni.